Danes imamo 9 pogrebov, jih je in v Sostru je pa jama. Ostalo so pa vse že ne pogrebi. Za malco? Ja, to pa ne vemo. 14 dni mi ni bilo smirno dopustki, tako možda li vemo. Mama, 4 menuje, ne? En je boljši kot drug, tako da. Da vemo, kaj bi sploh jedel. Nam je pač firma veliko pomaga, glede športa pa glede tega sprostitvi. Imamo bowling, imamo izlete nam organizira, tako da smo s tim, da se mi popodne malo lesiramo, da pač nismo samo žalostni, ker moramo biti v službi. Vse veste, kako je, kako ni z nas pač toliko žalostni, da mi moramo tudi dima sočustvovati. Na greči jaz, ne, ne moramo zaviti. Pripelam jaz na vrhniku pokojnika, normalno vse damo, postavimo, odkrijemo, svojci pridejo, da pogledajo, sem rekel, pogledajte, in gledajo oni, pol pa pride ena, kot če je bila kot vzdrževalka gor, kot to. To ni ta prav pokojnik. Pač sem rekel, čakaj, gospod, kako ni? To ni ta prav pokojnik, pol so vsi začeli govoriti, da ni ta prav pokojnik. Še en lep dan, da ne bo dežja, pa smo zmagali. Pač odvisno od človeka, če je človek bolj močen, več traja. Če je bolj suh, manj traja. Ampak rečemo tam okoli 2 ure do 3 ure da traja. To sem pepel. Ali je mehen človek, ali je velik človek, pač pepel je pepel.